To zaprto, zdaj, če je zaprto, da se lahko še dodatne zavadi. Sve prostore so širiti. Ne bo rekla, da sem kje. A da mi veliko delamo fasade z lesom, lahko jo. Ja, vse se tudi, jaz sem zdaj recimo, da ste vidim te leto. Ja, ja. No, na tisto je zdaj kar, moram priznati, povpraševanje in veliko zanačenje. Ja, ja. Tu je. Izdelano. Izdelano, ja. To je, če smo zdaj postavljeni. Mm-hmm. One reči, da se mi zdaj obdelali.
ko si ti razumel. Ne, ne, ne. A ja, to je sam tako, ne, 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 ko smo to tijeli postavili u Bogu. Ja, dobro, ja se svi su tajne. No, to imaš pa presek s tem, tako pa s tem ne gledam ti. Ali pa tle, ne, smo cestno oblogo. To bojiš teda tu? Opala. Ok. Ne, to je zdaj, čuli smo, pa 40 smo to udjelali. Ta je zdaj in fakam te. Zdaj, ko dormiš, vse to, kar se pogovarjamo s njim.